tvoje ljubezensko življenje v letošnjem maju? Torej, kakšna sporočila ti prinašajo karte v mesecu maju? V roki držim 4 karte. Torej, ponovno boste popolnoma intuitivno zbrali eno izmed 4 kart, ko začnem odštevati od 3 navzdol. Okay? In počasi naredimo en globok vdih in izdih. In damo namero, naj se odpre tisto sporočilo, ki nam v tem trenutku prinaša odgovor za razrešitev, za spremembo ali pravzaprav tisto, kar se mora pokazati. Počasi bom začela odštevati, torej 3, 2, 1 in zbereš eno izmed 4 kart. Enka, dvojka, trojka ali štirica. Torej, kaj ti prinaša maj na ljubezenskem področju? Enka, dvojka, trojka ali štirka. Ok, vsi, ki ste zbrali karto številka 1, pod njo se skriva moralnost. Kaj prinaša? Lahko prinaša nek notranji konflikt. To je zelo pomembno. Včasih si recimo želimo partnerskega odnosa, ko smo v zvezi, ko pa nismo v zvezi, si pa želimo svobode. Torej ravno obratno. In ta moralnost je pravzaprav na podlagi uma tisto, kar vam lahko naredi nek problem, nek izziv. Torej, boste na neki prelomni točki v tem mesecu, kakšni so tisti koraki naprej. Nekaj vas lahko zadržuje. To je tako, kot da bi srce govoril nekaj, pa nekaj popolnoma drugega. In potem se ukvarjate z razno moralizacijo, s tem, kakšni bi morali biti, kakšen bi moral biti nekdo drug, ampak to je pravzaprav ena zelo, zelo velika ovira. Bodite pazljivi, da se ne zapletate v zanko moralnosti, kar pravzaprav pomeni, da boste na razcepu uma oziroma srca. In to bo samo vaša odločitev. Kaj boste poslušali oziroma na katero stran se boste obrnili. Ampak zapomnite si, srca ni vredno izdati nikoli, ker vedno pride za nami. In verjemite mi, da pravzaprav kakorkoli nekdo govori, kakšni bi morali biti, kaj je prav, kaj je narobe, ni v vaši koži. In zato je resnično modro, da izhajate iz sebe in poslušate tista svoja čutenja, ki vam jih govori duša, ki vam jih govori srce. Vse ostalo se razblini, ker edino resnica obstaja in se zadrži večno. Ok, vsi, ki ste zbrali karto številka 2, pod njo se skriva zorenje. Torej, mesec maj je tisti, kjer bo vaše ljubezensko življenje dozorelo, tako kot tale češnja, ki bo kmalu zrela in bo padla dol. Torej, nič se ne more zgoditi, preden časovno nekaj ne dozori. In maj je tisti, ko bo končno zorenje obrodilo svoje sadove in ga boste lahko okusili. Torej, vso delo bo končno pokazalo nek napredek, nek možnost realizacije. Torej, da lahko pride do nekega novega poznanstva, ki se bo razvilo naprej v ljubezenski odnos, ali pa če ste nenazadnje v partnerskem odnosu, lahko pride do nekega napredka. Torej, če ste bili ujeti ali pa niste vedeli, na kakšen način napredovati, kam se obrniti, se bo zdaj lahko v mesecu maju dejansko pokazala pot in zgodil nek večji napredek. Vsi, ki ste zbrali karto številka 3, pod njo se skriva krivda. Lahko se soočite z nekim notranjim konfliktom, občutkom krivde. Lahko spet pravzaprav ljubite nekoga, ki je prepovedan ali ga pa ne smete. To je zelo podoben tisti karti moraliziranja. In ta krivda je zelo modro, da jo razrešite. Ker ko boste šli skozi te svoje notranje strahove, ki so lahko posledica še nekih podzavestnih prepričanj iz otroštva in tako naprej, potem boste presegli sami sebe, zavestno močno zrasli in pravzaprav zavesli, da ta krivda je tema in da jo ne rabite in se lahko razblini in se lahko razgradi v čisto svetlobo. Da je ta krivda samo vaš ego, samo vaš ki vam ne dovoli, da stopite na pot srca
in da najdete tisto resnično brezpogojno ljubezen, ki živi v vas, potem tudi v partnerskem odnosu. In če nastopi ta občutek krivde, potem veste, da je to samo priložnost, ena stopnička do tega, da pridete in odkrijete resnično brezpogojno ljubezen. In potem se lahko zgodi en velik, velik razcvet. Vsi, ki ste zbrali karto številka 4, pod njo se skriva odgovor prejšnja življenja. Lahko se zgodi, da v tem mesecu, torej v vaših ljubezenskih odnosih, pride oseba, s katero imate že neke karmične povezave iz preteklosti in bo potrebno to razrešiti. Torej, da je nastopil čas razrešitve, da je nastopil čas spremembe, ko boste dejansko lahko naredili nek pomembnejši ali pa nek večji korak naprej. To se pravi, neke blokade, neke travme, vse, kar je skrito, vse, kar je potlačeno, lahko pride na površje in vam pomaga priti do pomembnih spoznanj, preko katerih boste močno zrasli in seveda potem priložnostno nagradili vsak odnos, tako partnerski, kot morda odnos, v katerega ste vstopili, ali pa pravzaprav tudi tisti odnos, ki vas še čaka, da bo en lep, zdrav partnerski odnos. Hvala vam za pozornost.